Spoštovane, spoštovani, dober večer. Nocoj bomo govorili o temi, ki je v zadnjem času dvignila precej prahu. Gre namreč za razveljavitev smrtne obsodbe domobranskemu generalu Leonu Rupniku, ki je bil obtožen sodelovanja z okupatorjem v drugi svetovni vojni. Kaj pravzaprav takšna razveljavitev te obsodbe pomeni za zgodovinsko in politično dojemanje, bom nocoj govoril z doktorjem Rokom Lampetom, pravnikom, ki je na razveljavitev sodbe vložil ustavno pritožbo, zgodovinarjem doktorjem Juretom Gašparičem iz Inštituta za novejšo zgodovino v Ljubljani. Dobro večer. In gospodom Damjanom Cvetkom, predsednikom Mariborskih socialnih demokratov. Dobro večer. Zdaj bi morda, če dovolite za lažje razumevanje, na začetku na hitro predstavil nekaj dejstev o generalu Rupniku. Torej, leta 1942 je bil imenovan za župana Ljubljane. Dve leti kasneje je postal glavni inšpektor slovenskega domobranstva. Gre za osrednjo kolaboristično vojaško enoto. Rupnikova vojska oziroma policija je organizirala deportacije judov iz ljubljanske pokrajine v koncentracijska taborišča. Bil pa je tudi znan kot goreč nasprotnik komunizma, zaradi česar naj bi aktivno pomagal okupatorju v boju proti osvobodilni fronti. Gospod Gašparič, je bila ta kratka predstavitev dovolj nazorna ali bi morda še kaj dodali kot zgodovinar? No, dodati je mogoče za knjige in knjige materijala, vsekakor namreč problematika slovenskega domobranstva druge svetovne vojne je bila tema, kateri se je slovensko zgodovinopisje v preteklosti zelo posvečalo, ne? Nekoliko manjši meri potem po letu 1991, ampak še vseeno v precejšnji meri in kar zadeva vlogo slovenskega domobranstva, pa konkretno generala Rupnika, ta vloga je pravzaprav bila v precejšnji meri že osvetljenja in med, bom rekel, pretežno večino stroke obstaja konsens o tem in v glavnem, bom rekel, v nekaj alinah je to čisto dobro, kar ste povzeli, bil je tudi simbolna figura, ne, znotraj katere pravzaprav koncentriramo vse, kar je bilo kolaboracionističnega na slovenskem za časa druge svetovne vojne, ampak konkretna njegova dejanja, za katera je pravzaprav tudi bil potem obsojen, pa tudi niso sporna in glede tega je zgodovinopisje glavnem že pred desetletji povedalo, kar je imelo zapovedati. Gospod Lampe, glede na besede gospoda Gašpariča, glede na to, da je tudi širši konsens o vlogi generala Rupnika jasen, zakaj potem prihaja po vaše do teh razveljavitev obsodb, če je vloga in dejanja, če so jasna, kakšna je pravzaprav pravna podlaga za kaj takšnega? Poglejte, dve stvari bi glede tega povedal, dodal mogoče, kaj sta povedala moj cenjeni kolega. Treba je nekaj izpostaviti. Ne? Nürnberško sodišče, torej sodišče za mednarodne vojne zločine, torej, ki je bilo ustanovljeno strani zaveznikov po drugi svetovni vojni, je leta 1946 obsodilo SS, torej Schutzstaffel, ki je bila v bistvu elitna policijska in pa vojaška organizacija znotraj Tretjega rajha kot zločinsko organizacijo, poleg SA-ja, torej obveščevalne službe, poleg gestapa in tako naprej. Mi moramo vedeti, da so Rupnikove enote, torej domobranci, sloveniše, se pravi slovenski domobranci, so bili policijska in pa vojaška enota v sestavi SS-a. Oni so bili njihove pomožne enote, oni so bili plačana vojska, plačana policija. In to je tisto, kar je ključno v celotni zadevi, kar gledamo iz zornega kota seveda moderne demokratične ureditve, torej zmagovalce v drugi svetovni vojni, ki so v bistvu z sodbami leta 1946 enostavno za to zadevo razčistili. Mi moramo vedeti, da je tudi v tej sodbi bil obsojen Erwin Rosener, ki je bil poveljnik torej ljubljanske pokrajine, torej zasedbenega območja strani nemškega rajha, ki je imel tako kot na Štajerskem en cilj in to je v bistvu narediti to deželo nemško. Se pravi, z drugimi besedami Hitler je odredil genocid, popolno uničenje slovenskega naroda. Zadnji dve leti se je raziskovalno
izključno s tem ukvarjam, pripravil sem eno obsežno knjigo in tudi pravno opredelil, kaj je v bistvu, pravno in zgodovinsko, kaj je bil v bistvu namen torej okupacije na Slovenskem. Drugo vaše vprašanje, oziroma vaše vprašanje, drugo, kar imam glede tega zapovedati, je, zakaj, kot ste vprašali, zakaj do tega prihaja. Ja, oziroma, kje so pravzaprav pravne podlage? Poglejte, v obdobju vladavine SDS-a je takratni se pravi, je takratni minister, pravosodni minister Lovro Šturm predlagal dopolnitev zakona o kazenskem postopku. Ta politična opcija takrat imela večino v parlamentu in bil je sprejet, torej sprejeto to dopolnilo in sicer, da lahko v primeru, da so sumi kršitve človekovih pravic v sodbah do leta 91 je zainteresiranim, torej svojcem in pa tudi RKC-u, slovenskemu bilo omogočeno vložiti v bistvu zahtevo za varstvo zakonitosti glede te sodbe. In rezultat je bil, da je leta 2007-2006, če se ne motim, bila ta sodba, za katero so bili obsojeni Rozener, Rupnik, Škof Rožman, Kacin, se pravi, ki je bil takrat poveljnik ljubljanske policije, torej so bili v tem procesu obsojeni. To je unikum v Evropi, to je unikum v svetu in tukaj gre za revizijo rezultatov druge svetovne vojne, torej uporabljen je, bi rekel temu, pravni trik, za katerega pa je vrhovno sodišče menilo, da je v skladu z zakonom, če gledamo striktno pravno, bi moralo že vrhovno sodišče sprožiti ustavno pobudo oziroma vprašanje ustavnemu sodišču, ali je to določilo ZKP zakona o kazenskem postopku sploh v skladu z ustavo, da se nekaj takega zgodi, ampak oni so, kot so v svoji obrazložitvi povedali, sledili zakonu in na podlagi zakona obrazložili. In tako dosodili, kot ste rekli. Jaz v bistvu bi še o tem lahko na dolgo in široko govoril, mogoče še dal besedo komu drugemu, ampak vseeno bi še pa rad nekaj povedal. Ta zadeva ima pravno in pa politično plat. Pravna je ta, za katero menim, da je popolnoma v nasprotju z mednarodnim pravom, popolnoma v nasprotju z evropskimi standardi in pa seveda z Ustavo Republike Slovenije, zato sem se tudi odločil vložiti torej to ustavno pritožbo. Druga pa je ta politična in sicer tudi ta ocena, ki jo Slovenija dobiva zaradi te sodbe od zunaj, recimo Simon Wiesenthal center, izraelske zunanje ministrstvo, druge judovske organizacije in pa seveda tudi žrtve vojnega nasilja oziroma potomci žrtve vojnega nasilja, kot sem jaz, s tem sem tudi upravičeval svoj pravni interes pri ustavni pritožbi, pa gledajo na to sodbo in celotno državo, se pravi na Slovenijo, na Slovence na splošno, kot tisti zdaj necivilizirani narod, ki skuša revidirati in pa revidira s takšnim pravnim aktom, torej sodbo, rezultate druge svetovne vojne. Se pravi, moramo vedeti, general Rupnik kot poveljnik pomožnih SS enot je bil za to sodbo formalno rehabilitiran, kar pa je v zahodnem svetu nedopustno. Gospod Cvetko, se strinjate, da je bil general Rupnik s to sodbo rehabilitiran in mogoče še pod vprašanje, če menite, da je dejansko takrat gospod minister Šturm to spremembo zakona naredil izključno iz tega vzgiba, da bodo lahko kasneje rehabilitirali oziroma, bomo rekli na novo, pisali zgodovino? Zdaj, hvala za besedo. Za začetek bi poudaril, da so socialni demokrati na predsedstvu sprejeli jasno stališče, da obsojamo vsakšen poskus rehabilitacije kolaborantov z druge svetovne vojne. To stališče je zauzelo stališče naše predsedstvo na nacionalni ravni in smo ga tudi komunicirali. Ampak za razumevanje situacije, ki je nastala in to pravno formalno je eno, tukaj se da za triki izigrati in tudi pravno oziroma formalno nekoga mora biti rehabilitirati na papirju.
je treba iti v zgodovino za nazaj. Gospoda Rupnika nikakor ne moremo razumeti brez gospoda Rožmana. Takratni sprejem in nesledenju Vatikana oziroma papeža Pija, ki je govoril oziroma dal jasno navodilo, da antikomunistični program oziroma poslanica ne velja v času vojne, kateremu gospod Rožman ni sledil in sprejel našega okupatorja takratnega, torej v Ljubljani Italijane, z odprtimi rokami, mislim, tukaj se da v zgodovinskih knjigah dosti o tem prebrati, in kasneje tudi zastavil, govorite za vaško stražo oziroma domobransko gibanje, tajno policijo, in iz tega je nastal potem gospod Rupnik in vse, kar sledi. Tako da takrat so že Italijani rekli, glede na to, kar smo mi načrtovali Slovenci sami sebi, bomo se razklali za več kot 50 let. In to se je dejansko zgodilo. Mi imamo razkol na tem področju, zaradi tega, ker sledimo prej neki ideologiji oziroma prepričanju ali pa celo sovraštvu, preziru do določene ideologije, kot pa interesu oziroma ljubezni do svojega lastnega naroda. In to je očitek moj oseben, vsem, ki danes poskušajo rehabilitirati določene stvari, ki so se zgodile, oziroma upravičiti stvari, ki so se zgodile v preteklosti, ali relativizirati, namesto da bi iskreno zaključili, se opravičili in šli korak naprej. Izvolite, gospod Gašparič. Če samo na hitro pokomentiram, kar sta kolega povedala. Prosim. Ta fenomen generala Rupnika se mi zdi zelo zanimiv, namreč, ker zadeva nekaj zelo pomembnega. Zadeva pravzaprav dojemanje preteklosti, ampak ne dojemanje preteklosti per se. Lahko se ne strinjamo mi tudi o Napoleonovih vojnah, pa ali je on dejansko bil okupator Ukrajinske ali ne, pa ne bo takšnega politično-mobilizacijskega potencijala, ne bo takšnih strasti v debati, kakršne so se raznele tukaj v primeru generala Rupnika. Ne. Druga svetovna vojna je tukaj res nekaj posebnega in tu seveda Slovenija ni fenomen, izoliran fenomen, ne, to je tudi širši fenomen, ne, zlasti v nekdanji Jugoslaviji, pa tudi v nekaterih drugih delih Evrope, pa tudi sveta, če pogledamo širše, druga svetovna vojna je, ne nazadnje bila globalna vojna. Ne. Ja, ampak, če vas dovolite, da vas motim, recimo v Franciji se o povojnih pobojih ne prepirajo toliko. Se, do tega sem mislil pridne, pa tudi, zadeva, izvolite. Če pogledamo recimo tudi Nemčijo, ne, tudi tam so, tam razpravljajo, pa mogoče zadnje čase še bolj razpravljajo o drugi vojni. Ne. Lansko leto je bila 80. obletnica začetka druge svetovne vojne in hkrati 75. obletnica upora proti Hitlerju, tiste zarote grofa Stauffenberga, ki je zdaj na filmu Vekovečev tale Tom Cruise. Ne. In tudi tam so ugotovili pravzaprav, da so šle desetletja nazaj, oni dali vsem upornikom zoper Hitlerja tisto veljavo, ki jim gre. Namreč tudi v Nemčiji so se po vojni nekaj časa tako malo muzali, a so bili ti uporniki proti Hitlerju v redu, ali ne, namreč, ker vsi, ki so se uprli proti Hitlerju, bodimo iskreni, ne, v Nemčiji, ne, to niso bili demokrati, to niso bili ljudje, ki so želeli izgraditi to, kar je potem nastalo, moderno parlamentarno demokracijo, zahodno republiko Nemčijo, ne. To so bili skrajni komunisti, to so bili pruski junkeri, monarhisti, nekateri tudi so bili nacisti, samo se niso strinjali s takšno linijo, ko je Hitler prejel, ampak vsi ti, ki so se uprli Hitlerju, so pravzaprav prepoznani na eni strani spektra, ne? Nacizem, fašizem in njegovi zavezniki pa so na drugi strani spektra. Ne? In to je tisti temelj, na katerem pravzaprav je zrasla tudi vsa povojna Evropa. Ne? Ampak s tem pravzaprav nimamo nič, ne pravo, ne zgodovinopisje, v največji meri ima s tem nekaj politika. Ne? Pri nas, kot rečeno, še enkrat zgodovinopisje je svojo vlogo, kar zadeva druge svetovne vojne, že zdavnaj opravilo. Opravljamo še nove raziskave, preštevamo žrtve, ukvarjamo se s povojnimi boji, ampak bom rekel, zgodovinska dejstva so znana, zapisana v knjigah, zapisana v učbenikih. In tudi ta sodba generala Rupnika, če podrobno preberete, lahko vidite, da se celo sklicuje na eno knjigo našega inštituta, v glavnem pa pravzaprav v krepki večini pritrjuje temu, kar pravzaprav vemo. Samo v enem manjšem delu, samo v enem manjšem delu zaradi nekih procesnih napak pravzaprav je razveljavljena. Ne? Zato po sami vsebini se pravzaprav nič ni zgodilo in se nič ne bi zgodilo, če bi seveda vse tiho bilo. Ne? Ker pa je to bilo ad ena pravno možno in ker je ad dva seveda to vznelo takšna čustva in ker se je angažirala politika, ne? Politika na eni in na drugi strani, to je treba priznati. Ne? Tu vidi politično mobilizacijsko moč. Lažje je preko ideologije in preko takšnih vsebin nagovarjati voljivce, ker ta ideološka tema, to so
teme, ki jih voljivci jasno prepoznajo in ki jim seveda sledijo. Ne? Težje je voljivce zdaj nagovarjati z ne vem, nekimi razvojnimi problemi, ki jih vidimo mi naprej, pa glede tega, kakšen naj bo proračun, kdo pa temu sledi, ne? Ampak glede tega, kaj je bilo med drugo vojno, pa se vsi opredeljujemo. Ne? In tudi tu je seveda pa spet treba razumeti. Ne? Osebne zgodbe, ki pa vsakega posameznika ženejo k temu, kako naj gleda na drugo vojno, pa so lahko spet zelo različne. Ne? In, rekel, in to bom rekel, kar pravzaprav je dejstvo na celem planetu, ne? To je pri nas nekoliko bolj potencirano in seveda se tudi v večji meri izrablja, v glavnem za nabiranje političnih točk. Ne? Kolega je vredo rekel, to, kar se je zgodilo, to ni pravni trik, ne? To je skladno z obstoječo zakonodajo, kar je Vrhovno sodišče naredilo. Ne? Če pa je bilo to potrebno ne? In kaj pa je za efekt tega, ne? To po eni strani je, dobro, jaz razumem neko tiste, ki so vložili to je potomci generala Rupnika, ne? Oni pač verjetno neko osebno satisfakcijo v tem iščejo in tega jim ne moramo odrekati, ne? Ampak družba kot celota pravzaprav pa ne vem, kaj ima upraviti zdaj z to sodbo, oziroma zakaj bi morala pravzaprav na ta način zdaj pa drugače zreti na drugo vojno, glede to se lahko zgodi, je to nevarnost, ki se lahko zgodi, ne? Da naenkrat začenjemo ugotavljati, da ni bilo prav, kar se je zgodilo, pa ne samo pri nas, to se dogaja povsod po Evropi, če gledate, zlasti na Hrvaškem, Srbiji, ne, to tam začenjajo ugotavljati nekateri, da se pa druga svetovna vojna pa je bila nekaj čist druga, kar smo si do zdaj domišljali, ne, ko pa enkrat to sliko obrnemo, ne, pa je seveda to konkretna nevarnost za obstoječi družbeni politični red za inštitucije liberalne parlamentarne države. Nadaljujemo po glasih. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli nazaj. Ja, gospod Lampe, gospod Gašparič je na eno zadevo opozoril, kjer sem jaz zastrigal z ušesi in sicer neke manjše procesne napake, ki bi naj privedlo do tega, do razveljavitve obsodbe generala Rupnika. In tudi jaz sem zasledil, da se nekako pravniki, ki zagovarjajo to razveljavitev, zgovarjajo na pravno-politično neregularne razmere, ki so veljale takrat zaradi posledic vojne in predvsem, ki so veljale na tistem vojaškem sodišču, na katerem je bil obtožen general Rupnik. Kako na to odgovarjate? Naj bi se s tem najbolj strinjal. Ne? V bistvu Vrhovno sodišče je v tej sodbi razveljavilo sodbo vojaškega sodišča 4. armade iz leta 1946, zaradi tega, ker naj ne bi bila sodba v vseh točkah obtožnice, torej obsodbe, potem obrazložena. To je v bistvu po moje ena groba napaka za to, ker je v isti sapi sodišče zapisalo, da bi se morala torej procesne garancije obtoženega v tistem primeru in pa sama sodba primerjati z tedanjimi standardi in tedanjo prakso. Edina relevantna in pa konvergentna praksa so tedanji Nürnberški procesi, o katerih smo že govorili. In tista sodba, samo dan primer, Hermanu Göringu ima od 4 točk obtožnice, za katere je bil obsojen drugi torej človek Nemškega rajha, objektivno gledano en izmed največjih zločincev prejšnjega stoletja, obrazložena na 2 straneh, v samo 2 točkah. Torej, kar zadeva primerjave med sodbo vojaškega sodišča 4. armade in pa Nürnberškim sodiščem je ta, da je v bistvu sodba in pa celoten proces, ki je potekal v Ljubljani pred vojaškim sodiščem, nadstandard. Se pravi, bile so zagarantirane vse procesne garancije, pravica do obrambe, pravica do seznanjenja z obtožnico, do zaslišanja prič in torej, vse tiste, ki je tudi predvidevala torej Nürnberški proces oziroma londonski statut, ki je bil podstat Nürnberškemu procesu, tam v bistvu so zapisane vse te pravice, plus pravica do pritožbe. V Nürnbergu tega nismo poznali, ljubljanska sodba je to omogočala, vsi so, tudi Rupnik so izkoristili torej to pravico do pritožbe, ker je pa bilo zavrnjeno v Vrhovnem sodišču. Se pravi, iz tega zornega kota je v bistvu pravno gledano postopek in pa sama sodba čista in pa popolna. Kar pa zadeva zdaj obrazložitve, ne, pa lahko primerjamo to edino s tistim procesom, torej Nürnberškim,
za primer sem dal sodbo Geringu, tako da iz tega zornega kota bi morali razveljaviti tudi tisto sodbo. Bi lahko nekdo rekel, ja, se pa so potem v bistvu tudi Nürnberške sodbe tako pomenkljive, dajmo razveljaviti. To nikomor ne pade na pamet. To je temelj zahodnega sveta, to je temelj modernega mednarodnega in pa notranjega prava. Generalna skupščina Združenih narodov je to leta 1946 posebno resolucijo, torej načela in pa sodbo Nürnberškega sodišča sprejela in pa potrdila kot splošno načela priznana strani civiliziranih narodov. In zdaj smo pa mi šli kontra temu. Razumete, ta sodba je v nasprotju z celotnim temeljem zahodne demokracije in pa modernega prava, tako mednarodnega kot notranjega. In jaz upam, čeprav dvomim, da bo to ustavno sodišče vzelo v obravnavo, zaradi, kolega je omenil, pravni trik, se pravi, tukaj treba izkazati pravni interes. Kaj pa je drugo kot pravni interes, če zainteresirana javnost ima skrb, da se v bistvu ustavnost in pa zakonitost uveljavita, če ne gre drugače, torej z ukrepanjem ustavnega sodišča. V primeru, da ustavno sodišče tega ne bo obravnavalo, posledično razveljavilo, je še vedno tukaj možnost internacionalizacije, torej pred Evropskim sodiščem za človekove pravice, eventualno tudi pred sodiščem Evropske unije, kajti ta sodba pomeni nasprotje z pravnim redom, kot se temu reče Order Public, javnim redom Sveta Evrope in pa Evropske unije. Gospod Svetko, kakšen signal pošiljamo kot država, kot politika v državi, z takšnim postopanjem. Kako vi gledate na to in predvsem, zakaj je ta tema še vedno tako popularna v politiki? No, gospod Gašparič je sicer že načel, ampak... Mislim, da smo že to, zdaj ravno kar, že skozi ta diskurs generalno načeli. Mi smo imeli drugo svetovno vojno, mi smo potem prišli do zaključka in smo prišli do miru. In ves ta proces od takrat do danes je rezultat, kjer smo danes, torej Evropska unija in civilizirani narodi in zelo, ne, z relativizacijo takratnih zmagovalcev, poražencev, dogodkov, sodnih postopkov in tak dalje, relativiziramo vse, kar je od takrat do danes. Mednarodno smo že dobili reakcijo, kot smo danes slišali, katera je bila zelo negativna. Verjamem, da ni zadnja na tem področju. Se pa bolj skrbim manj za mednarodno, kot pa za naše notranje sobivanje, ker takšne stvari vedno znova borijo duhove. Verjamem, da je v politiki črno-belo barvanje mogoče za koga bolj popularno, ampak določene stranke smo vseeno mnenja, da smo to že zaključili, da je čas prave že zdavnaj tukaj, da moramo nehati to pogrevati, in da moramo narediti korak naprej. Vemo, kdo je zmagovalec druge svetovne vojne, vemo, kaj se je zgodilo, oziroma kdo so bili zločinci. Tako kot ste omenili, povojne poboje še trenutno raziskujemo in se še bo na tem področju mogoče kaj, verjetno kaj zgodilo, ampak v grobem druga svetovna vojna, vsaj za socialne demokrate, je zaključena in tukaj jasno vemo, kdo, kje in kaj. To bi vprašal. Če smem, samo nekaj. Izvolite. Ja, mislim, tako bi. Pardon, ne, ampak verjetno govorim in za kolega in za mene. Ne. To, kaj je zdaj v bistvu gospod povedal, je stališče socialnih demokratov kot politične stranke. Ne. Ne najo dva metati v isti koš, zato ker seveda bi imela kaj o tem zapovedati. Ne. Ja, ampak... hočem povedati, no, ampak seveda po drugi strani, ne, dobre so te besede, mislim, da se lahko načeloma vsak z njimi strinja, ne, ampak v bistvu bi morali biti prva bojna linija, če lahko temu rečem, ne, tudi v takih primerih, ne, deklarirati nekaj, ja, mi smo proti deljenju, ampak v bistvu zdaj imamo opravka z sodbo Vrhovnega sodišča, ne, v bistvu kaj ste kaj konkretno storili, ste dali ustavno pritožbo, kot stranka bi imeli večjo šanso, da to naredite, da uspete, ne, zdaj v bistvu to, ne vem, če je to glih ravno, ne, ja, nekakšno najbolj aktivnost. Izvani, ne? Ampak moram reči, na splošno politika ni preveč odreagirala, ne, se tudi levica... Se v tem je problem, ne, ja.
Seštevo je problem. Mislim, da smo, kot, če smo zdaj direktno izvajanje, v toliko socialni demokrati takoj dali stališče na to področje. Zdaj, kolikor bi še potekali, kakšne aktivnosti bi moral preveriti v Ljubljani, kar se tiče pravnih postopkov, ampak glede na to, da ste že sami vložili tole na ustavno stališče, predvidevam, da se bomo priključili vam oziroma vašim aktivnostim, vsaj v mnenju in sledenju. Politična stranka na političnem nivoju definitivno odigra svojo vlogo in mi smo še enkrat dali jasno stališče tukaj ven. Kar so pa še dodatni ukrepi ali pa aktivnosti na tem področju, pa lahko definitivno preverim. To pa ni problem. Uh-huh. Ja, izvolite. No to bi dodal, ne? Ja. Kako pravzaprav razumeti, zakaj pravzaprav do tega prihaja. Ne? Mi se vendarle moramo zavedeti, če pogledamo raziskave Centra za raziskovanje javnega mnenja, ne? Od leta 1990 pa še odprej, ne? Pa vse do današnjega dne, ne? Potem lahko ugotovimo, da krepka večina prebivalstva v tej državi, ne? Še vedno zelo visoko vrednoti partizanstvo, upor proti okupatorju in ima skrajno negativna stališča do domobranstva. Uh-huh. S tem, da zlasti pri mladi populaciji pa v zadnjem desetletju ali pa desetletju pa pol, ne? Pa raste, zelo precej raste, vztrajno raste odstotek nevednih in tistih neopredeljenih, ne? Ko več nimajo jasnih stališč, kaj pravzaprav se je med drugo vojno dogajalo, pa kdo je bil na kateri strani, pravzaprav to ni važno. Se, jaz ne mislim, da je to nujno slabo, ne? Ampak vendarle, kaj na podlagi tega sklepati, ne? Tisti, ki pravzaprav imajo neko svojo resnico, ne? In ta njihova resnica se napaja tudi iz tega, ker so pač komunisti organizirali upor proti okupatorju, ne pa kdo drug, se to je bistvo vsega, ne? Da so pravzaprav komunisti tako. Organizirali ta upor, pač zmagali in potem prevzeli oblast in potem niso vladali z najbolj demokratičnimi metodami po letu 45, tudi dovemo, ne? In to je bistvo vsega in ti so seveda v manjšini, ne? Tako kar zadeva javno mnenje, tako kar zadeva politično življenje in zaradi tega seveda so agresivnejši v svojem nastopanju, zaradi tega izkoriščajo, vi pravite pravne trike, za tega izkoriščajo pravzaprav vse možnosti, s katerimi lahko pravzaprav oni uveljavijo neki svoj pogled. Samo za to gre, ne? Če pa bo seveda družba kot celota priznala ta pogled, ga deloma priznala ali v celoti obrnila, to pa je seveda stvar nas vseh, ne? Tudi ne samo ene stranke, pravzaprav res vseh strank, pa družbe kot celote, ne? Tudi medijev in novinarjev seveda. No in jaz bi vseeno rekel, da je kar problematično, da je toliko teh nevednih, čeprav vi ste rekli, da to morda ni nujno, da je problem, ampak težko je z nevednega v karkoli prepričati ali lažje? Ne se to pa je vprašanje kolega, ki prihaja s pridjo. Oboje možno, ne? Po eni strani, ne? Ko deleš nevednih raste, lahko se stranke ne odločijo čisto, da je to pa idealen poligon za neko politično mobilizacijo. Če nekdo nekih jasnih stališč nima, ne, potem lahko ti njemu položiš neko ideologijo, pa rečeš, tako je in na tak način ga pridobiš zase. Se ponovno strenjam. No, kje pa je potem krivda, da je toliko nevednih? Šolstvo? Dole, delo me. Učbeniki oziroma, se bom vas takole vprašal, se tej temi, glede na to, da je pereča tema, da se ukvarjamo za temo, ki je stara 75 let in od leta 90 oziroma od samostojnosti še posebej. Politika vseeno kroji naš vsak dan. Menite, da je v šolskem sistemu oziroma v šolskem programu dovolj posvečeno časa tej temi in neki morda poglobljeni analizi in razlagi? Kolegi pedagogi, učitelji zgodovine bodo verjetno rekli, ne, da je ur vedno premalo, ne, da je so učbeniki vedno predebeli, ampak treba je reči, ne, da so te teme ustrezno nagovorjene v učbenikih, tudi v sodobnih učbenikih, ki jih poznam, ne, in da seveda je to absolutno del pouka zgodovine, tako v osnovnih kot v srednjih šolah. V medijih so stvari prisotne, precej knjig izhaja na to temo, je treba reči. Naš inštitut vzdržuje portal slovenskega zgodovinopisja cstory.si, kjer je noter ogromno virov, literature, najrazličnejšega materiala za tiste, ki jih to zanima. In zanima jih precej še vedno v tej državi. Ne, 10 tisoče obiskovalcev, ne, obiskuje to stran, ne, in gledeva. Tudi ves poimenski seznam žrtev druge svetovne vojne, tist verificira, ne, je tudi javno objavljen. Ne. In seveda je interes še vedno velik, ne, ampak zlasti pri mlajši populaciji pa upada. Oni imajo seveda svoje interese, svoje probleme, ne, in tudi vidijo stvari nekoliko drugače. Ne. Ne, na zadnji za njih je, ne vem, Adolf Hitler skoraj da nekaj takega, kot so bili za nas generali iz prve svetovne vojne. Ne. Nekaj je res precej oddaljene. Če smo samo tukaj dodati eno stvar? Ja, pa tako je vi.
Gre se za neposreden stik z drugo svetovno vojno, če smem dodati. Ne. Jaz, moja osebnost, jaz sem imel še svojo babico, katera mi je še pripovedovala neposredno zgodbe, ki jih je doživljala, medtem ko moj otrok, naprimer, več nima neposrednega stika. Kmalo zato teh pripovedovalcev več ne bo, ne? Tako. Ja. Gospod Lampe, izvolite. Ja, gledajte, to vas moram popraviti. Ne. Vi govorite, da je to tema, ki je stara 75 let. To je v bistvu najbolj aktualna tema, ki je. Mi pogledamo samo malo, kar se dogaja danes po Trstu in okolici. Mi vemo, da je tukaj fašizem na porastu in mi nimamo v naši politiki sploh strateškega cilja, kako skupno delovati zoper te zunanje grožnje, katerih posledica, kot smo videli že iz te izkušnje, so pa razno razne kolaboracije. In dokler tega ne bomo imeli, narod ne bo enoten. In ta razkol bo vedno obstajal. V primeru, ko lanskem v tej proslavi pod narekovaj na Bazovici, ko je predsednik Evropskega tedanjega parlamenta in pa italijanski zunanji minister izrazil nedvomno ozemljske težnje zoper Istro, severni del, torej slovensko ozemlje, Dalmacijo in tako naprej, uradno in mi nimamo enotnega nastopa, medtem ko neke tu politične opcije pozdravljajo celo to, da imajo oni pravico do to govoriti, glede žrtve, ki so jih komunisti tam storili in dokazali, ne, da tam smo ni nobenih žrtev, no, da so neki konji in tako naprej. Ne. In potem imamo sploh uradnega odziva strani državnega vrha, kaj šele te vaške politike, ne. Potem je v bistvu ta narod obsojen na ponovni propad, tako kot je že bil obsojen leta 1941. In to je tisto, kar je ključno. Ta tema ni stara 75 let, ta tema je aktualna in še vedno bo bilo aktualna bo. No, ampak glede na razdeljenost politike, menite, da se lahko pri tej temi poenoti ja, seveda, in enotno nastopi? Morali bi se enotno nastopiti. In takšne sodbe in takšne dejanja, kot so ta vrhovnega sodišča, to enotno samo spodkopavajo. Menite, da je ta razveljavitev te obsodbe nevarna tudi za mogoče rehabilitacijo nacizma, ki je tudi v porastu, predvsem zdaj govorim o teh imigrantih in tako naprej, je to ja, širša nevarnost? To so v bistvu, to kolega bo iz zgodovinskega zornega kota lahko naštel x primerov, ne? Ampak seveda to je samo dodatno olje na ta ogen, ki tukaj še kako gori. In seveda to vrstne izkušnje iz preteklosti nas lahko naučijo samo na to, da narod ne bo enotno deloval. Se strinjate? Ja, to bi se strinjal. Kot rečeno, ta sodba sama po sebi ne bi lahko šla čisto mimo nas, ne, ampak ste videli, ne, da je podžgala spet neko razpravo, ne, da je spet razvnela strasti. Ne. Seveda, če se bo to tako nadaljevalo, ne, seveda lahko potem, kot sem že rekel, uvodoma, začnemo pa drugače zreti sploh na obdobje nacizma, ne, pa začenjamo spet ugotavljati, da se je pravzaprav Hitler pa je v osnovi reševal socialno vprašanje, ne, vliv Nemcev na uponos, ne, to kar pa če mi je bilo prizadajano z Versajsko pogodbo, ne, skratka lahko se perspektiva, če bodo se množili ti drobni kamenčki odvije v to smer, jaz nisem tako pesimističen, samo je pa to seveda kamen, ki lahko seveda pripomore k temu, lahko pa samo da, bom rekel, osebno satisfakcijo tistim, ki so se čutili žrtve zaradi takšnih in drugačnih osebnih interpretacij družinskih zgodb, ne, pa bi lahko bila stvar zaključena. Tudi to moramo razumeti, pravzaprav, da številni pravzaprav imajo svoje osebne travme zaradi druge vojne, ker so bili iz takšnih in drugačnih razlogov na drugi strani. Ne, in tudi tem seveda ni bilo dano, dolgo jim ni bilo dano, da bi kakorkoli lahko jim te svoje osebne travme oziroma te svoje osebne spomine oziroma te svoje pietetne vzgibe, ki jih imajo, ne, do svojih preminulih jih ustrezno izrazili. Gospod Cvetko, morda ste bili tukaj vnovič malo izvani, da politika ni enotna, pa me zanima, kaj bi se moralo po vašem mnenju zgoditi, da bi lahko pri takšnih vprašanjih in morda tudi vseh ostalih, se na večjih področjih je občutek, da ne znamo enotno nastopiti izven naših meja, kaj bi se moralo zgoditi, da bo politika končno enotna in kar bi verjetno blagodejno vplivalo tudi na narod? Glejte, to, kar sem že prej povedal, politika ne more biti enotna, ker izhaja iz vsake svoje ideologije in svojega prepričanja v točno teh primerih. Če greva spet nazaj, ko je bila
ko je imel gospod Rožman možnost ne sprejeti okupatorja z odprtimi rokami, ko je imel možnost ne ustanoviti domobranske, oziroma dati začrtati načrt za domobranstvo, se je odločil drugače. In to ne iz ljubezni do države, ampak iz predvsem antikomunističnega mišljenja. To je moja osebna predpostavka. Ker ni sledil ne Vatikanu, ampak je sledil svojim prepričanjem. Tako da tudi danes, ko nekdo našim sosedom z zelo skrajno desno agitacijo kima, ne dela to iz ljubezni do države, ampak dela predvsem to iz, bomo rekli, samo zaščiti oziroma potrebovanju svojih idej, katere so blizu njemu in v bistvu ti sekaš po drugi opciji, samo da dosegaš večji rating oziroma prihajaš bliže moči. Tako da tukaj politiko pričakovati, da bo 100% enotna v takih stvareh, je iluzorno. Dejstvo pa je, da večina politike, in to se dogaja v Sloveniji, takšne stvari obsodi. To je pa vseeno še tisto, kar je upanje. Ne? Tudi v Evropi ta diskurs teče dnevno. Tudi v vseh državah Evrope, vzhod, zahod, sicer razlika je bistvena trenutno, ampak ima podobne razprave. In še vedno prevladuje večinsko mnenje, da te stvari se obsoja oziroma niso v redu. Ne? To je zdaj treba v tem trenutku povedati. Se mi zdi to ustrezen poudarek, ne, da ne smemo biti zdaj zelo pesimistični. Ne? Namreč, glede, če gledate, ko je bila finančna kriza v Grčiji, ne so na plakate Angele Merkel tam risali nacistične brge. Se pravi, Hitler je od Grčije do Skandinavije še vedno simbol zla. Nacizem je še vedno simbol zla. In tudi v sosednji Hrvaški, ki vemo, kakšne težave ima z dojemanjem pa interpretacijo nezavisne, neodvisne države Hrvaške, ne, koja je predsednica odhajajoča Kolinda Grabar-Kitarović rekla, da je za dom spremni star hrvaški pozdrav, ne, so tako rekoč pretežni del javnosti je skočil, pa rekel, čakajte malo, to pa je vendarle ustaški pozdrav in potem je nekako se poskušala izvleči iz tega in celo ona potem priznala, ne, ki je pravzaprav bila prva zastavonoša neke rehabilitacije in reinterpretacije ne, obdobja neodvisne države Hrvaške. Pa tudi v Srbiji, pa še številni so ti primeri, ampak v glavnem bom rekel, kadar stopi pa vendarle politika, česta rop je še vedno bila prisiljena stopiti korak nazaj. In tudi pri nas, bom rekel, sem jaz zmerno optimističen, da bo šel razvoj v to smer. Gospod Lampe, bi morda želeli na koncu še kaj dodati, namreč nekoliko prej nas boste zaradi obveznosti morali zapustiti, pa vam dam zdaj še pred zadnjimi oglasi možnost, da morda še poveste kaj na to temo za vaš zaključek. Jaz mislim, da je to ena zelo, zelo žalostna, zelo žalostno obdobje slovenske zgodovine, ta sedanjost. So še nekatere teme, ki bi jih lahko seveda načeli, predvsem glede teh DNA enotnosti državljanov, politike, skupnih ciljev. In velika verjetnost je, da se bojo te stvari v zgodovini še enkrat ponovile, kar se je zgodovilo narodu za to okupacijo. Ta italijanski primer je čisto nekaj realnega. Ne? In s kolegom sem govoril pred kratkim, ki je tam iz občini, kjer so bili ti napisi Kaze Pound, ki Slovence obtoža, da so morilci otrok in tako naprej. Ne? Kaj gre za popolnoma izkrivljanje zgodovine. Da bojo ti impulzi in pa ta resna verjetnost, ta resna nevarnost, ki grozi ne samo manjšini, ampak tudi celotni Sloveniji, bili dovolj hitro registrirani strani politike, strani vodstva države in ustrezno zoper to ukrepanje, tako na nacionalni, kakor tudi na evropski oziroma mednarodni naravni. Te zadeve je treba zatreti v kali in jih prepreči, da se bo nadaljevale. Slovencem pa sporočam to, da se moramo prenehati deliti in identificirati z tem, kar se je dogajalo v letih 41 do 46, ampak v tem duhu, torej modernega zahodnega sveta, katerega sestavni del smo bili, saj smo bili sestavni del zahodne zmagovite koalicije, prapor 9. korpusa visi v Washingtonu
poleg zmagovalnih vojska ZDA, Francije, Velike Britanije, Sovjetske zveze in to je dejstvo, ki ga, mimo katerega niti ne smemo iti. Čim pa enkrat to naredimo, pa pademo na tisto drugo, temno stran, iz katere pa potem ni več poti nazaj, saj bomo ožigosani tako, kot smo že počasi zaradi te sodbe. Oglasi in zaključek oddaje. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli še v zadnjem delu oddaje. Gospod Gašparič, morda čisto iz zgodovinskega vidika, zakaj pravzaprav prihajalo do kolaboracije? Sicer smo nekaj o tem že govorili, ampak morda podrobneje. Treba je najprej reči, da kolaboracija seveda spet ni samo slovenski fenomen, ne, ampak globalen fenomen, ne. Rečemo je tudi kvizlinštvo, ne, kvizlin, ki bi en konkretno in politiki za ne druge države, ne, in to seveda spet ni nekaj, kar bi bilo značilno samo za slovenski prostor, daleč od tega. Ne. Da bi razumeli pravzaprav vse, kar se je dogajalo v tem političnem spektru, to je dolga zgodba, pa če skušam strniti povsem na kratko, ne, se je treba vrniti v obdobje pred drugo svetovno vojno. Ne. Daleč najmočnejša slovenska stranka je takrat bila Slovenska ljudska stranka, ki jo je vodil skoraj da do vojne dr. Anton Korošec. Ne. In ta stranka seveda potem, ko je izbruhnila vojna septembra 1939, se je začela resno, pa že prej resno ukvarjati s tem, kaj bo, ne, kako pravzaprav s slovenskimi deželami znotraj Jugoslavije, ne, manevrirati znotraj tega konflikta. Ne. Junija 1940, ko pade Francija, ko nacistični stroj povozi Francijo, takrat pa pravzaprav zazvonijo alarmni zvonci, takrat pravzaprav zavrada popolna panika v tem meščanskem celotnem političnem taboru, ker pravzaprav takrat ugotovijo, da pa je tretji rajh in nacizem nekaj, s čimer bodo morali dolgoročno računati, oziroma da ta tisočletni rajh, ki ga je Hitler gradil, seveda ni nekaj, kar bi se izjalovilo v nekaj letih, kar se je potem sicer zgodilo, ne? Ampak so takrat bili prepričani, da bo treba dolgoročno računati s tretjim rajhom. In takrat so pravzaprav začeli razmišljati v tej smeri, da je treba najti nek modus vivendi s tretjim rajhom. In idejni vzgibi za to seveda tičijo že v obdobju pred vojno. Ne? Potem, ko se vojna začne, pa seveda prvi, ki uspešno organizirajo odpor, so komunisti. Ne? In vse od takrat so, bi rekel, je pa meščanski tabor v izraziti defenzivi. Ne. Najprej se odločijo, da bodo iskali svoj prostor znotraj tretjega rajha, ne. Potem učinkovito odpor organizira Osvobodilna fronta, ne, in oni so v strateški defenzivi. Ne. In vse, kar potem počnejo, pravzaprav samo korak za korakom v napačno smer. Lahko bi, tako kot marsiki v Evropi, tudi sami organizirali odpor. Ne. Sej smo imeli primere, ne, ker je bilo več odporniških skupin, ne, pa so se nekatere združili, nekatere se niso, ne, ampak pri nas je pač odpor potem organizirala samo Osvobodilna fronta, ne, kjer so pa seveda igrali prvo violino komunisti, to je treba jasno povedati. Ne. In nekateri, tudi general Rupnik, ne, so bili izrazito protikomunistično usmerjeni. Antikomunizem je bila prva deviza, oziroma komunizem je bilo največje zlo, večje kot vse ostalo. In za vsem je bilo mogoče sodelovati za to, da premagamo komunizem. Ne. In prišlo je, do česar je prišlo. Gospod Svetko, gospod Gašparič je dobro načel, jaz bi morda nadaljeval v politični smeri. Ne. Tukaj gre tudi za politično vprašanje, oziroma kako zdaj vi gledate na to? Je to lahko neko opravičilo, oziroma da vi nekako lažje razumete kolaboracijo, saj domobranci nekako se zgovarjajo, da so bili pač proti komunizmu in da so se zaradi tega, niso videli neke druge možnosti, z kolaboracijo borili proti komunizmu. Je to dovolj dober argument, da vse približno razumete, zakaj se je nekdo obrnil proti svojemu narodu? Glede, kolaboracijo iz našega vidika, torej socialnih demokratov, ni težko razumeti. To je enostavno bila odločitev takrat sprejeta od tistih, ki so se odločili za kolaboracijo iz motivov, ki so bili ravno kar povedani, tako da to je zelo enostavno razumeti. Težko pa je razumeti, da se odločiš tako, ko veš, da je tvoj narod v bistvu okupiran strani zelo agresivnih ideologij oziroma drugih narodov, ki ti v bistvu napovedujejo izumrtje. To je bil de facto nacizem v tistem času z ideologijo, ki je prevladovala. Verjetno govorite predvsem o kulturnem izumrtju. Absolutno.
Deloma tudi fizično. Fizično tudi, tudi seveda. Mislim, pogledajte, kaj se v Mariboru dogajalo, takrat z deportacijami so izseljevali na veliko. In tukaj potem jaz razumem vzrok oziroma njihov motiv, ne morem pa tega sprejeti kot, oziroma ne morem pa tega dojeti, kako se lahko nekdo tako odloči proti svojemu narodu, bomo rekli tako. Torej, ne verjamete, da v bistvu takšne razveljavitve nekih obsodb pomenijo nek korak k spravi, zagovorniki namreč govorijo o temu, da... Nismo naivni. Tukaj definitivno imamo zdaj levo, desno, ki bo potem vsaki odigral svojo agitacijo na političnem parketu. Desna opcija, predvsem tisti, ki so bili motivirani, da se to zgodi, bojo to uporabljali kot nek argument rehabilitacije, ampak dajmo se še enkrat razumeti to, kaj smo danes že slišali. Zgodovina je jasna. Mi vemo, kaj se je zgodilo, kaj se je dogajalo, kakšni so zaključki. In mi vemo, kakšno mesto pripada, na primer, enemu generalu Rupniku v zgodovini. Njegovi zločini oziroma njegove odločitve so pripeljale do tega, kar danes vemo. In tukaj ena sodba Vrhovnega sodišča, ki je ga je zaradi procesualnih napak razveljavila v sodbo iz leta 1946, ne pomeni nič v mojem videnju. Je pa dejstvo, da na političnem parketu pa bo to kar bilo eno veliko mahanje levo-desno. No pa, da vas morda spet iz političnega vidika vprašam, vas je kaj presenetilo, da se je to zgodilo v času, ko je bila na oblasti, bom rekel, levo-sredinska opcija? Laik bi pričakoval, da se takšne stvari pospešujejo, ko so na oblasti desni, tistim, katerim to godi oziroma vleče vodo na njihov mlin, na njihovo ideologijo. Iskreno povedano, mene je osebno presenetilo, da se sploh zgodilo. Zdaj, če levo ali desno na oblasti, ampak stvar ima dolgi rep, ne, se smo slišali. Začetek je v času desne vlade, leta 2006, se mi zdi, da je bilo prej povedano. Tako da, pač postopki trajajo. Tu je epilog tega, ne, kar se je 2006 zakoličilo. In menite, da je bilo to 2006 izključno zaradi ne znam. Rehabilitacije oziroma in relativizacije zgodovine? Te ocene osebno ne bi mogel dati, ker ne poznam toliko ozadja tega, ampak koliko smo prej poslušali sogovornike, mislim, da je en izmed glavnih motivov ta. Ja. Gospod Gašparič, morda na koncu še, bližamo se namreč koncu oddaje, vas bom takole vprašal kot zgodovinarja, kaj menite, kdo bi pravzaprav moral imeti zadnjo besedo pri razlagi dejstev za kolektivni spomin na preteklo ali polpreteklo zgodovino, čeprav je zelo kompleksna in večplastna, ampak kdo je zdaj tisti, ki ima zadnjo besedo in lahko kompetentno reče tako in tako je bilo in o tem je brezpredmetno razpravljati? Če se spet referiram na preomenjeno raziskavo javnega mnenja, ko pa ljudi sprašujejo, to je longitudinalna študija, ne, kdo pa naj razpravlja o zgodovini, potem rečejo v več kot 80% zgodovinarji. Prepustimo zgodovino zgodovinarjem, mi pa se ukvarjajmo s tem, kar nas pravzaprav čaka v prihodnosti. Ne? Ampak seveda, to je neko načelno stališče, ki pa seveda skriva za sabo številna podvprašanja, nerazumevanja, nejasnosti. Namreč. Pa tudi mi zgodovinarji, to bi rad povedal, si seveda te pravice nikakor ne mislimo imati in si je ne jemljamo. Ne? Mi pač upravljamo svoj posel, kakor ga upravlja politiki, novinari, pravniki in vsi, ki smo pravzaprav danes bili tukaj. Ne? Mi skladno z svojo metodo analiziramo, interpretiramo, zberemo dejstva, preberemo vire, najdemo vire in interpretiramo preteklost, več nas je, včasih se ne strinjamo, ampak predstavimo pravzaprav potem neko razlago nekega procesa, ki se je v preteklosti dogajal, potem pride v učbenike, načeloma potem v pedagoške procese in tako dalje. Ne. Ampak to je samo ena plat, ki jo mi opravimo. Ne. Kaj pa pravzaprav potem naredi družba? Družba kot celota, ne, z vsemi svojimi podsistemi, s tem, ne, to pa je nekaj drugega. Ne. In družba kot celota, tista ima potem, bom rekel, zadnjo besedo o tem, da odloči, kar zadeva novejšo zgodovino. Ne? Kaj bo neko vrednotno izhodišče, na katerem bomo gradili in iz katerega bomo šli naprej. Ne?
družba konkretno prezrcaljena, recimo konkretno v politiko, v parlament. Ne? Ali bo našo vrednotno izhodišče neka totalitarna ideologija, ali liberalna demokracija, ali karkoli tretjega, socialna demokracija, ne? Na podlagi nekih preteklih zgodovinskih izkušenj. Kar pa zadeva starejše obdobje, če smo reči, ne, tukaj pa mislim, ne, da smo pa zgodovinarji vendarle zmagovalci, ne, če začnemo zdaj razpravljati, bom rekel, o napoleonskih vojnah, pa mislim, da noben ne bo imel nekih drugačnih, ne, ne, tukaj boste po mojem poslušali nas, zgodovinarje. Ja, prav gotovo. Ste želeli kaj dodati? No, to sem vas morda še kdo vprašati. Zdaj v teh modernejših časih, ko je virov informacij ogromno, sploh pri mladih, kako gledate na družbo, je oziroma družba dovolj zaupa stroki ali je morda tukaj to zaupanje padlo in iščejo odgovore posod drugje, kar zna biti tudi nevarno? Ali se ne strinjate? Ne vem, preprostega odgovora nimam. Če sklepam, kolikor bom rekel, mlajše populacije uporabljajo naše internetne storitve inštitutske, ne, bi rekel, da še vendarle precej brskajo po kredibilnih raziskavah in virih. Ne. Ampak večji problem vidim v tem, da je pravzaprav poplava najrazličnejših informacij prevelika in da je težko ločiti zrnje od plev dan danes. Ne. Lahko, bom rekel, dobiš navidezno kvalitetno, kredibilno raziskavo, ki bo povedala nekaj, ne, pa dobro, strokovnjak bo ločil to od ene druge raziskave, ne, ampak v poplavi najrazličnejših informacij pa pravzaprav bodo ljudje lahko hitro se izgubili in bodo hitro lahko podvrženi. No, nekim ideologijam, ki so pri Brexitu zgodilo. Ja. No in tu verjetno ideologije imajo veliko vlogo, ne, ki so tukaj od zadaj in mediji, ki sledijo. Ja, in pa politiki. Dan danes lahko nek politični odločevalec, nek politični akter pravzaprav marsikaj zmanipulira z orodji, ki jih ima na voljo, zlasti pri mladi populaciji, pri rekel, polpismeni, elektronsko polpismeni populaciji, ne, oziroma pri tistih, ki mogoče sploh se za nekaj ne interesirajo, ne grejo voliti, ne, potem pa najdeš neko temo in jo lahko zlahka plasiraš med njih. Ne. Tega se moramo pravzaprav bolj bati. Ne. To je večji izziv za kolega, ki nasproti meni sedi, kot za nas, ki se oziramo v preteklost. No, in morda zdaj čisto za konec, na kratko, morda tudi izziv seveda za vas, oziroma tako bom vprašal, kaj se mora zgoditi ali koliko let še preteči, da se bomo znebili te teme. Gospod Gašparič je lepo povedal, o Napoleonu se ne bomo, oziroma se nihče ne krega ali vsaj več ne krega. Kdaj bomo mi... V Franciji se delamo pravzaprav. Dobro, bomo rekli tukaj pri nas. Kaj se mora zgoditi ali koliko časa po vaše še mora preteči, da se bomo te teme znebili? Ta odgovor je tukaj težko dati, da sploh ne vem, ki bi začel. To ni stvar zgodovine na koncu dneva. To ni stvar preteklosti, je stvar prihodnosti. In dokler se vsi vpleteni, predvsem tisti, ki so najbolj emocionalno vpleteni v vso to dogajanje, bodi si zaradi svojih prednikov, bodi si zaradi svojih določenih prepričanj, ne bodo soočili z dejstvi, ravno zgodovinskimi, na koncu dneva, in si priznali tisto, kar si je zapriznati, pa bodi si najbolj levo ali pa desno, na koncu dneva, ne bo to nič. Tako dolgo se bo ta perpetuum mobile obračal in tako dolgo bo pač ta tema aktualna. Ko bomo pa enkrat rekli, glej, tu smo, zaključili smo, vemo, kdo je zmagal, vemo, kaj se je dogajalo, zakaj je temu tako in kaj moramo narediti, da se to več ne bo zgodilo, kar je bistveno. In ta nevarnost, seveda, ob vsakem novem svetovnem ko se svet malo zamaje, obstaja, ne bo nič. Ne. Gospod Gašparič, še vaše zaključne misli na to vprašanje, kdaj se bomo tega rešili, oziroma ali se bojite, da boste morali zgodovinske knjige pisati na novo? Mi vedno pišemo zgodovinske knjige na novo. Ne, in včasih je tudi javna razprava seveda spodbuda, da se na kakšno problematiko vedno znova pogleda. Ne, se to pravzaprav ni narobe. Ne, ampak kar zadeva drugo svetovno vojno, pa ja, ugotavljamo, da je neka mentalna distanca, ne, ne glede na to, koliko let je minilo, ne, še relativno kratka. Ne, čeprav je živih prič vedno manj tako rekoč izginevajo, ne, pa je mogoče to spet, bom rekel, dodatna spodbuda zaradi tega, da se zaradi tega, ker živih prič več ni debata spet nekoliko razname, ne, ampak le, prej ali slej bomo
pa našli nek drugega v preteklosti, v bližnji preteklosti, nek drug fenomen, neko drugo zgodbo, ki se jo bomo posvetili. Se pravi, nikoli končana zgodba, tako rekoč. Da imamo vsi kaj za početne. Tako, najlepša hvala za nocojšnji obisk v našem studiu in za vaše mnenje. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, zdaj prav gotovo veste več, zato vas vabim, da se nam pridružite tudi prihodnji četrtek, ko bomo vnovič na glas govorili o aktualnih temah. Lahko noč.